Dogodek prireja kulturno društvo Mirna peč v sodelovanju s turističnim društvom, občino in krajevno organizacijo Rdečega križa. Ob tej priložnosti so podelili priznanja krvodajalcem jubilantom. Sem tudi rekla, da jaz bi, če bi me mladina poslušala, aj pa srednji sloj, naj stopa za menoj, po moji stopinjah naj grejo. To rešujemo življenje en drugem. Izredno pa veseli tudi mene osebno, da je ravno z današnjo prireditvijo, pa tudi sicer kulturno društvo zopet v vzponu in kultura je bila tista, ki nam je nekoliko manjkala. V Mirni peči je dejavnih veliko društev. Skupaj ustvarjajo tudi turistično ponudbo kraja. Mislim, da za turistično ponudbo je poskrbljeno, seveda je potrebno še kaj precej narediti, tako na področju samega označevanja, infrastrukture, kot pa tudi na promociji. To nas čaka v bodočnosti, jaz verjamem, da bomo z idejami, ki so nekako uspeli, da bo tudi prepoznavnost občine v turističnem smislu nekoliko večja. Vsa Slovenija pozna zbor motoristov, blagoslov motoristov spomladi v Mirni peči. Sedaj je tudi širši Sloveniji že poznan pohod po poti Slakove in Pavčkove mladosti. Na prireditvi seveda brez glasbe, ki Mirno peč močno zaznamuje, ni šlo. In predvsem brez najbolj ljubšega inštrumenta med vsemi, harmonike.